Če damo v svojem življenju Boga na prvo mesto, so zagotovo vse stvari na pravem mesto in Bog daj, da bi bili v Jezusovo orodje v njegovih rokah. Hvalim Jezus in Marija in pravno želje naših gledalcev daje pot poti. Sem danes gost v Škofiji Murska Sobota, to je v Stolni župniji Murska Sobota. In lepo dobrodošljico in lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Gorana in Bog vas živi. Lepo pozdravljeni in dobrodošli tudi za vašo oddajo pod poti tukaj v naši župniji Murski Soboti. Hvala lepa. Gospod Žutih, ali se nam lahko predstavite in tudi poveste, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic? Torej sem Goran Kuhar, župnik v Murski Soboti že 4 leta. Prej sem bil 4 leta župnik pri gradu na Goričke in pa 2 leti kaplan v Turnišču. Moj duhovni poklic je rastel z menoj. Že v drugem razredu se spomnim, kako sem izrazil željo, da bi rad postal duhovnik in ta želja je bila meni vedno navzoča. Nikoli ni bilo, porekel, dvoma v mojem srcu, da to ne bi postal. Čeprav je bilo včasih kdaj malo težje, predvsem v šoli, domotožje, ko sem iz Sobote šel v Maribor. Pa vse to sem premagal, potem pa nekako v malem semenišču. Je ta klic dozorel v Mariboru, potem sem se pa pisal v teološko fakulteto in pa v bogoslovje v Mariboru, kjer sem tudi leta 2005 končal študij teologije in bil posvečen v duhovnika. Po duhovnikovih rokah prihaja pravzaprav Jezus do nas. Verjetno je pa ta poklic težak, ampak je verjetno tudi po nekih plati tlep. Mislim, da je vsak poklic ima svoje težke pa svoje lažje stvari, če tako rečem, tisto, kar je nekako kot
težava ali pa tisto, kar je težko, pa tudi tisto, kar je lepo. Človek je pa vedno poklican, tudi po Svetem pismu, da gleda in išče tisto, kar je lepo. Čeprav tudi tisto slabo, tisto trpljenje mora biti del človekovega življenja, pa vendar mislim, da je več lepega kot tistega težkega. Točno tako. Nam lahko predstavite Stolno župnijo Murska Sobota? Torej, Stolna župnija Murska Sobota je mestna župnija, kjer je v Soboti je samo ena katoliška župnija, pa poleg tega še oskrbujemo 8 vasi. Se pravi, v naši župniji imamo tudi zelo močno romsko skupnost, tudi zelo pastoralno urejeno. Poleg mene je še tukaj kaplan, Goran Merica. V naši župniji je tudi sestra hčera Marija Pomočnice, ki se udejstvujejo na raznih področjih. Imamo tudi katoliški vrtec v naši župniji, ki ga vodijo sestre hčera Marije Pomočnice. Tako da je delo v naši župniji kar pisano. Imamo okrog 500 veroučencev, nedeljnikov okrog 1200-1300, pač odvisno od nedelje, pa se trudimo tako živeti na različnih področjih Jezusovo evangelij. Katere skupine pa? V naši župniji imamo več skupin, tako zakonska skupina deluje, potem deluje biblična skupina, deluje molitvena skupina prenove v duhu, potem rože živega rožnega venca so zelo žive, potem Bratočina Fatimske Marije, potem je tukaj Združenje Marije Pomočnice, ki ga vodijo sestre hčera Marije Pomočnice, potem je tukaj Marijina družbica, ki jo prav tako vodijo sestre, potem je tukaj animatorska skupina, ministranska skupina, pa tako, to so tiste skupine, ki se redno srečuje, imajo redna srečanja, je pa še veliko takih, ko se srečamo samo parkrat, ko je kakšna večja stvar, se pravi, da jo pripravimo, da se dogovorimo. Poleg tega je še seveda vsaki župniji, tudi nas župnijski svet, župnijska karitas, gospodarski svet. Vse to so skupine, s katerimi delamo, sodelujemo, se trudimo, predvsem zato, da bi v naših ljudeh spodili ljubezen do Boga. Naši gledalci bodo zdaj tudi videli vaš lepo stolnico, morda, ko bodo hodili po Prekmurju. Prekmurje je bilo včasih žitnica polništva. Bi vas prosil, da morda kakšno besedo poveste, ko predstavite, kako misli vaša cerkev. Naša cerkev je, tako bom rekel, zelo mlada. Stara 103 leta. Starejši del cerkve je ohranjen, samo prezbiterij. In to se v naši cerkvi nahaja za oltarjem. Tista cerkev je tam iz 12. stoletja. Nova pa je narejena po načrtih Lasla Takača, domačina iz Murske Sobote. Leta 1912 je bila posvečena svetemu Nikolaju. Je tako mačarski secesijski slog. Na glavnem oltarju je samo slika svetega Nikolaja. Potem pa so dva stranska oltarja, srce Jezusa, srce Marijino, oba iz lesa in imate tudi rezbarije iz lesa, ki prikazujete ali Marijino ali pa Jezusovo življenje. Potem je tudi kip Marije Pomočnice, namreč v Murski Soboti je bilo pred vojno Martinišče, ki so ga vodili Salezijanci, pa ko je bilo to premoženje nacionalizirano, so Salezijanci kip Marije Pomočnice darovali naši župniji. In tako bi rekel, v tistem kipu, koliko vidim in opazujem, ljudje največ molijo, največ prosijo. Mislim, da ni trenutka v cerkvi, čez dan, ko ne bi nekdo klečal ali pa ostal in se Mariji izročil. Drugače ima cerkev tudi dva velika vitraža, ki jo je izdelal Stane Kregar, potem pa je še nekaj manjših. Orgle, ki so sorazmerno nove, tudi 23 let stare. Tako, bom rekel, kakšnih fresk, kakšnih poročnih umetnin pač v nas cerkvi ni, ker
Tam je to zgradbo cerkve zelo mlada. Je zelo mlada. Ne? Moram pa povedati, da imamo v tem trenutku venico, ki je 3 leta starejša od naše cerkve, pa vsako nedeljo pride k maši. Lepo. Smo še vedno Slovenci Marijin narod, ima se tudi kip Fatimske Marije. Ne? Tako, v cerkvi je poleg kipa Marije Pomočnice tudi kip Fatimske Matere Božje, ki so ga prinesli naše romarje iz Fatime. Potem imamo tudi kip Luške Matere Božje. Tudi prekmurski narod zelo časti Marijo. To se vidi v Turnišu, v Velikem Šmarnu. Ponasplošno prekmurski človek je zelo tako marijin človek. Točno tako. Kako pa sodelujete z Veličansko cerkvijo? Torej, ekumenizem, bom povedal tako, živi v tem smislu, da so naši odnosi zelo dobri. Tako, bom rekel, z duhovniki Veličanske cerkve, prijateljski, kako tudi z verniki. Moram povedati, da tudi k nam pride v nedeljo k maši večkrat kar precej evangeličanov, ker so ali poročeni skupaj ali sorodniki, pa ne grejo tudi kdaj v evangeličansko cerkev v Božji službi. Vsako leto pa se v tednu molitvene osmine za edinost kristjanov tudi povežemo v skupni molitvi. Enkrat pri nas, enkrat pri evangeličanih, enkrat pa pri binkošnikih. Kakšna je pa razlika med katoliško pa evangeličansko cerkvijo? Ja, tukaj so tiste razlike, ki so tako, bi rekel, bistvenega pomena, pa jih morda včasih naši ljudje ne razumejo. Zakramentalno življenje je malo drugačno, potem češenje Marije, svetnikov, pri evangeličanih tega ni, tudi zakramentalnega življenja ni na tak način. Potem tudi duhovništvo, škofovska služba je pri njih drugačna, kako pri nas. Včasih se moram tako malo nasmejati, pa tudi ljudi popraviti, ne, da včasih rečejo, smo bili pri evangeličanski sveti maši. Evangeličani nimajo svete maše, oni imajo Božjo službo, se pravi, to bi pri nas bilo besedno bogoslužje. Ne. Pa tudi tisto, kar je zadnja večerja, je v naši teologiji čisto drugače razloženo, predstavljeno, kot pa to predstavljajo, se pravi, evangeličani in to verujejo. Jaz bi še gledalce povabil na krščanski strežnik AKC, ker smo tudi te dve razliki pred leti gostili, ko je bil tale svetopisemski maraton. Kako pa mladi sodelujejo v Špilji? Torej, mladi so pri nas aktivni na več področjih. Najprej bi izpostavil skupino animatorjev, okrog 40 animatorjev, ki vsako leto se zelo trudijo, da pripravijo oratorij, potem celo leto se čujejo tudi preko duhovnih vaj, duhovnih obnov, katehez na srečanjih. Pa seveda, potem mladi, ki so pa v pevskem zboru. Imamo 2 zborčka, enega otroškega, enega mladinskega, kjer pa zopet mladi s petjem sodelujejo. V tem času pa sem tudi vesel, da so mladi dobili en zagon, eno spodbudo, da bi v naši župniji poskušali tudi z skautstvom. Tako so se 4 fantje že oglasili, da so pripravljeni tudi obiskovati skautsko skupino nekje, kjer že deluje, da se naučijo, da se, bi rekel, da lahko potem tudi v naši župniji začne rasti skautska skupina. Kako pa vidite krščansko družino v vaši župniji? Verjetno imate tudi zakonsko skupino? Imamo tudi zakonsko skupino. Družina na splošno v tem času, kateri živimo, je zelo na prepihu. Pri otrocih in starših je večkrat problem, da niso dovolj dosti skupaj. Imam veru 3. razred osnovne šole in me srce zaboli, ko slišim, da mi otroci rečejo, ja, ob 6 sem vstala ali vstal, pa ob 4 prijem domov. Ne. Tudi starši nimajo vpliva. Izginja molitev družinska, zelo redke družine so, kjer se moli, pa tudi sveto branje svetega pisma. Čeprav pa moram reči, da imamo pri nas družinsko sveto mašo,
kjer pridejo družine k maši, pa tudi mlade družine, kjer imajo še samo dojenčke, pa radi pridejo k tisti maši, zato ker je pač posebej oblikovana, tudi z otroškim petjem, tudi z načinom pridiganja. Tako, da jim pač približamo te stvari, da za otroka ni predolgo, pa bom rekel, za otroka, ki teh stvari še ne dojema, ne preveč dolgočasno, da je bolj živahna sveta maša. Drugače pa zdaj ob sprejemanju ali pa govoru o tem družinskem zakoniku, ne, tudi naši kristijani niso nekje razumeli tiste glavne pote, pa tiste skrbi cerkve. Upam, da bodo sprevideli, da če smo kristijani, če hodimo v cerkev, potem to pomeni, da moramo tudi tako živeti, da ni družinski zakonik ali pa to, da smo za ali proti samo stvar škofa pa župnika, pa vsak, ki čuti kot kristijan, ki pozna sveto pismo, mora dvigniti svoj glas in reči besedo proti ali pa se ne strinjati za tem, kar želi manjšina vsiliti večini. Kaj najvelikom pomeni molitev roženega venca, ali to v družini, ali to v cerkvi, in tudi, da je potem tudi reden obisk svete maše? Torej, krščanstvo raste z osebnega odnosa z Bogom in osebni odnos z Bogom pa se začne pri molitvi. Bodi se, da je to molitev rožnega venca, bodi se, da so to kakšne drugitve, vse to nam pomaga. S tem, da pa je rožni venec premišljevanje Jezusovega življenja skupaj z Marijo, tako je že sveti Janez Pavel II. Zapisal, da je rožni venec tista priložnost, ko skupaj z Marijo prehodimo Jezusovo življenje. In v vsaki molitvi človek raste. Včasih se zdi, da z molitvijo spreminjamo Boga, njegovo mišljenje, njegov načrt, pa je prav nasprotno. Bog prek molitve vpliva na naše srce, da nas spreminja, da nas zgaja, da smo tudi lažje ali pa bolj odprti za njegovo voljo, za njegovo delovanje v našem življenju. In preko molitve, ki je osebno odnos z Bogom, potem prihaja tako, bi rekel, tudi tisto, da smo z Bogom povezani v Evharistiji, kjer pa je Bog tudi telesno navzoč, ne, in v svetem obhajilu prejmemo, kar je največ, kar lahko človek dobi, da se z Bogom združi v svetem obhajilu. Mislim, da molitev, branje, premišljevanje svetega pisma in sveta maša, da je to tisto, iz česa raste kristijan. Tako kot rastline potrebujejo vodo, toploto in svetlobo, tako tudi kristijan, če želi biti pravi kristijan, potrebuje vse to. Veliko krat katoliki, na to pozabimo, kaj ste nam tako lepo povedali. Točno tako. Tudi prijateljstvo, če se dva prijatelja dolgo ne pogovarjate in ne se čujete, prijateljstvo počasi umira. In preprosto z Bogom je enako, da je treba to prijateljstvo negovati, ga graditi. Bog si je vedno na razpolago, ne samo mi veliko krat postavljamo tiste ovire in ko postavljamo ovire, pač se nas Bog ne more dotakniti, kako pravi tisti,
tisti pregovor, ali je kdo zapisal, tega se zdaj ne spomnim, Bog je dovolj glasen, da ga lahko vsak sliši, pa tako tih, da ga najmanjši hrup preglasi. Torej, ne pravi Jezus, da ste iščete in boste našli. Boga se da najti, Boga se da občutiti, Boga se da doživeti, ampak ne to, da jaz molim eno molitev, da zmolim en rožni venec, ampak da v tem rastem in vedno globlje prihajam v skrivnost Svete Trojice, v Božjo ljubezen, ki me potem preko molitve prevzema. Kje pa jemljate moč, gospod župnik, govorim, da ste tako blizu ljudem, je pa res, da vas gostim pravno željo naših gledalcev daje pot poti in verjetno boste nam še zaupali kakšen spomin tudi na prejšnjo župnijo, vsej tudi to sem dobil v tiski. Tisto, kar bi rekel kot moč, ki je črpam življenje, ki je črpam moč, je gotovo molitev v prvi vrsti, potem pa ti daje moč ali pa pogum tudi veselje ljudi, oziroma tisto, ko vidiš, da ljudem delaš dobro, da jim lajšaš križe, ne odvzemaš, lajšaš, da jim pokažeš tudi po Božji besedi, da pa je trpljenje ima neki smisel, ko vidiš, da ljudem je lažje, da jim Božja beseda pomaga, je to tisto, kar me vedno znova spodbuja, glej gore, na pravi poti si, delaš dobro in to da tudi, bom rekel, en zalet. Čeprav je včasih tako, z ljudmi delati ni lahko, ne? Ker tu so potem tiste zlobne govorice, tisto opravljanje, obrekovanje, ki ga duhovnik sliši tako ali drugače, ampak potem po drugi strani pa vidiš, da je več tistega, kar Jezus dela v dušah vernikov, po Božji besedi, po Evkaristiji, po raznih srečanjih in dejansko poleg molitve svete maše je to tisto, kar mi daje moč za to, da vztrajam in da sem še vedno vesel, da sem duhovnik. Moja prejšnja župnija Grad na Goričkem, župnija posvečena Mariji v Nebovzeti, mi ostaje tako v lepem spominu. Najprej za voljo tega so ljudje tako zelo preprosti, dobri, iskreni, tudi veseli, odprti. Ne rečem, da v Sobote ni tako, ampak tako mi ostaje v spominu. Pa seveda tisto je vaška župnija. Tam je več miru, bolj spokojno, več narave okrog, tudi tišine več. Tako imam lepe spomine na župnijo Grad. Veliko smo dobrega naredili tudi tam, pa hvala Bogu za ta 4 leta. Vem, da so včasih ljudje razočarani, ko pride do menjav duhovnikov, ampak tudi to je duhovniška služba. Ali tudi to je pomen celibata, da nisi vezan na nikogar, ne na župnijo, ne na ljudi in da si vedno tako svoboden v tem odnosu do župnije. Čeprav imaš ljudi rad, imaš župnijo rad, ampak ko predstojnik, škof, po katerem se izraža tudi Božja volja, pač odloči in vidi drugače, je tisto, kar smo obljubili pri mašinskem posvečenju, pokoršina tista, ki pokaže tudi veličino človeka. Po Božji previdnosti smo to, kar smo. Kdaj pa imate pri vas svete maše, morda kakšna večja žegnanja in morda še tudi bi omenili te vasi, ki imate tudi posluženje? Torej, med tednom je sveta maša vedno zjutraj ob 7 in zvečer ob 7 v letnem času. Ob nedeljah pa imamo svete maše ob 7, po 9, 10 in pa zvečer. To je, kar je v stolnici. Potem večja praznovanja v stolnici so poleg tistih škofijskih, ki so kakšna srečanja, recimo je 5. julij, ko je god zavetnika naše škofije, svetega Metoda, potem 26. julij, ko je obletnica posvetitve naše stolnice, potem seveda farno žegnjenje na
Miklavževo 6. decembra, pa seveda praznik apostolov Petra in Pavla, ko je posebej slovesno, če imamo tako kot letos, hvala Bogu, tudi novomašnika. To so takšne tiste večje stvari v stolnici. Ne? Drugače pa tudi po vaseh imamo kapele, kjer so maše ob prvih petkih ali pa prvih sobotah, tako sta na prvi petek sveti maše v Krogu in v Murskih Črncih, na prvo soboto pa v Rakičano in v Svetohovci, kjer so pač kapele, kjer lahko pride tam okrog 30 do 50 ljudi, odvisno kak je kapela velika. Pa vsak prvi petek tudi po vaseh in po mestu z gospodom kaplanom obiščeva bolnike po domovih. Pri nas v Prekmurju, vsaj v tem ravninskem delu, je pobožnost prvih petkov še zelo živa. Čeprav so vsi škofje, pa ne škofje, zelo blizu ljudem, bi še vseeno rad podaril, da je vaš škof dr. Štrumf zelo blizu ljudem in se vedno tudi za njih zame čas in verjetno se je ta prisotnost, ta stik, verjetno se tudi pozna med njih. Najprej moram povedati, da tukaj smo dejansko sosedje. Župnišče, cerkva in pa škofija, da smo v dobrih odnosih, da se razumemo, da se gospod škof tudi z nama večkrat sreča oglasi, tako mimo grede, pa tudi za ljudi se izame čas. Tudi vsak teden je na razpolago za svetospoved, za duhovni pogovor, kdo želi, to je ob sredah in petkih zvečer, pa tudi drugače, ko gre tu mimo ali kakorkoli, se trudi, da je ljudem blizu vse posod, kjer je, pa tudi tako odprt, domač, bo rekel tudi ljubezniv v tem smislu, pa zna se tudi nasmejati, zna ljudi nasmejati, spravi dobro voljo. Vse to je potrebno, zato da potem nekako ustvari tisto zemljo, da so ljudje tudi za Božjo besedo potem bolj dovzetni. Ne? Tukaj pa seveda tudi sami sodelujemo. Gospod Škof ima ob petkih zjutraj tukaj sveto mašo, vedno ne, se pri nas ustavi na zajtrku, pa večkrat pride nas tako pogledati, pa tudi z ljudmi je kar v fajn odnosi, pa tudi vedno kogarkoli, ki želi priti k njemu z poštenimi nameni, bi rekel, človek tudi sprejme, pa se pogovori, posluša, tako da imamo kar vredu škofa. Hvala Bogu. Kaj bi pa položil na srce ob koncu te zanimive oddaje pod poti našim gledalcem? Tisto, kar je v življenju najpomembnejše, je ljubezen. Ljubezen do Boga, pa ljubezen do bližnjega. Pa da ljubimo tudi sami sebe. Če imamo sebe radi, če imamo Boga radi, imamo tudi bližnjega radi. Če bližnjega nimamo radi, nimamo radi Boga in tudi sebe. Da pač poskušamo vsi živeti v ljubezni. In da vedno, čeprav je to težko, da vedno iščemo tisto pozitivno. Enkrat sem v cerkvi pri pridigi tako prosil ljudi, naj v tišini si premislijo pet slabih lastnosti soseda doma. Ne? In je pet, so rekli, bilo premalo. Potem sem rekel, zdaj si pa 10 dobrih lastnosti v sosedu, zmislite, je pa bilo preveč. Se pravi, vedno smo bolj nagnjeni tistemu negativnemu, tistemu, kar dela do narobe, kot pa tistemu pozitivnemu. In Bog je v svojem pogledu vedno pozitiven. Tudi ko grešim, je Bog še vedno tisti, ki me ljubi, ki je dal svojega sina, zato ker sem grešnik, ne zato ker sem pravičen. In da bi znali vsi vaši gledalci dejansko to živeti, ljubezen. Ljubezen do vsakega, do vseh, ki pa naj korenini v ljubezni do Boga. To so pa že prej rekli, to je pa preko molitve, branja, premišljevanja svetega pisma pa svete maše. In če bomo to vsi skupaj živeli, potem bo tudi več miru pa dobrote na svetu. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, misli, ki ste podelili za naše migracije. Jaz verjamem, da bomo v duhu molitve povezani. V življenju vam še želim obilo Božjega blagoslova. Ostanite še naprej tako blizu ljudem, predvsem temu prekmurskemu človeku, tudi tem ljudem, ki imajo tisti stik z zemljo, kako tudi intelektualcem.
In naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse tisto dobro. In če je dobro, Bog da se morda tudi vidimo v večnosti. Tako, Bog plati, pa tudi vam želim dosti blagoslova pri vaši vodaji po poti, pa naj tudi Bog preko vaše vodaje pripravlja rodovitno zemljo v srci vaših gledalcev. Hvala lepa. Spoštovane gledalke in gledalci, poslovili pa se bomo z Murske Sobote z tistim lepim pozdravom oziroma malo že pozabljenim slovenskim krščanskim pozdravom Hvaljen Jezus in Marija do naslednjega snidenja vodaje pod poti, kjer bomo govorili o predragoceni Jezusovi krvi in bomo v eni izmed župnij Svetega križa nad Jesenicami z Bogom. Lepa Slovenija, sva si ozarčena z Božjimi